Torej, oče zmagovalke, ključno vprašanje, odgovor smo čakali zadnje, recimo ene 4 tedne, kaj bo z garažo? Garažo? Še premislil, še premislil. Edino, da odsedel zanje še eno garažo zdravo, da odkupam, da bi dal dva konjiča, ker ima želje dva konjička. Ja. Tako da bo zelo videl, to so zdaj želje, vsekakor pa mi samo izpolnil tist, kaj se najbolj želi. Delam pevska karijera, zelo rada poje, tako da pač tist najbolj bo pregošal tist, kar bo hotel. Delat pevsko karijero s sedemletenco, ni glih najlažje, verjetno, ne? Predvsem težko se bo primerjati s komarkol, ne? Tako. Zelo naporno bo predvsem za nas starše. Spet otrok to vse po svoje dojema, starša midva po svoje, ampak sva pa odgovorna za njo. In to odgovornost morava sprejeti, torej morava te pozitivne stvari, pač kar prinesejo negativne, te negativne se spraviti pozitivno. Tako da, pri vseh močih se bova trudila, da narediva vse najbolj za njo. No, se, kolikor sem do zdaj spremljal, se mi zdi, da Lina zaenkrat predvsem zelo uživa v tem, kar počne, zelo uživa igra, ne? Zelo uživa v tem, tako da mislava je še naprej podpirati. Sej, a vam kaj drugega ostane? Naš drugega. Ja. Kje bo končal teh 50 tisoč evrov nagrade? 50 tisoč evrov, ta denar naključno gre Lini na račun. To je moje mnenje, mislim, da to res pa žena. Glavnem, jaz pa žena od tega ne bova imela nas. Tako da njena pevska karijera, da gre njej. To je to. Glavnem, za njene nastope, CD. Za njeno boljše, da bo še stala bolj slavna. Boste kaj pobegnili zdaj po tej noriji? Ja, kar zdaj se v bistvu šele začne, ne? Ja, nisva razmišljala, nekaj sva razmišljala, ampak vidim, da bo kaj mogla razmišljati, tako da bo on skrb mogla o tem razmišljati. Mogoče, če se vrnemo na začetek, mogoče bi se pa Lina pustila prepričati v dva kuška. Ja, tudi to je. Potem ni treba nove garaže, ne? To bi šlo nekako mogoče. Da bi pa že skoraj mogel izpolniti, ne? In boh ne dej, če se zgodi, da je še mlajša hči tako talentirana, kako boste vse to krotili? Že sam ne vem. Tako da, bo menedžere najdu prav za posebi za ta pojem. Najlepša hvala za ta pogovor. Čestitke tudi vaših hčeri pa srečno.